Jaha! Sgine. Ja se vem. Vi ste bele. Vi ste velike bele. Ja, tukaj so bete. Ajde, ajde! Vi ste velike pa ne vem kaj so. Vidim se eno veliko. Ej, Miha! Kaj pa ne? No. Kaj pa gledajo? Zakaj gledajo? Ja, zadovedne so. Kaj je to? Kaj pa? Akala. Ja. Daj pa ki gledajo krave, Pina. Pina, pusti! Kaj je tisto rjavo teliček? Da. Je tisto rjavo teliček? Išči. Išči. Je ti zdaj še kaj ga postrala? Kaj bi pa? To so velike. In da je sem vrat postaviti, se bo kaka klava pokakala jule. Miha, mojca. Neka temna slika. Ne vem. Krava. Da bi krava tudi gledala. Jaz sem... Thank you.
Ja, pa res.